Miklavž prihaja, nekaj godrnja, angelce priganja, pomaga, kar se da. Pa sem drite. Tako mogoče veš, kako se ta pesem nadaljuje? Kaj? Ja, pokosili imamo v Lovski koči srečanje otrok z Miklavžem. Jaz pa ne vem niti ene pesmice o tem hudiče. Jaz tudi ne, Mucek. Nazadnje sem od Miklavža dobila darilo v 1. razredu osnovne šole. Pa še tisto ni bil Miklavž, ampak tovariš za telovadbo. A ja? Kdo ti pa vsako leto podari škornje pa čokolado? Moj možek, ampak darilo si moram pa sama kupiti. In lani je moj dragi mož dal moje škornje na radiator, tako da sem lahko škornje za 300 evrov stran vrgla. A niso bili 150? Eden je bil 150. Kako pa to delaš? Starih zalog se bom znebila. Ločeno zbiranje odpadkov. To pa je lepo od tebe. Ne bom jaz tega stran vrgla, to bom jaz prodajala. Zaravno sestavljam akcijske pakete. Naprimer, prvi paket se imenuje paket številka 1. Sproščujoči alfa stimulator, gumijasti krogi za stiskanje plus CD zvoki narave. 50 evrov. Za med grejo, Bero, 20 paketov sem že prodala. Ja, zigar, ja. To bi šlo za med, samo če bi prodajala pacientom na psihiatriji. Pred prazniki se vsi ljudje obnašajo kot pacienti na psihiatriji. In to veš zakaj? No, izdaj mi veliko skrivnost uspešnega biznisa. Ker ne kupujejo za sebe, ampak za druge. Angelce priganja, pomaga, kar se da. Angelci nosijo... Žuža, kaj se nosijo angelce? Kaj moraš ti vedeti, kaj nosijo angelčki? Otroci se morajo pesmice naučiti, ti moraš program sestaviti. Ga že imaš? Ne, nimam ga. Vsi otroci bi radi imeli Zmage Cabatino, da jim razdeli darila. Samo odkar je na televiziji, je dragi kot pes. To prvi je zjutraj, ki te zbudi, ko bi še spal, se glasno sveti. Pozno po noči ti spat ne pusti, v posteli svoji telovadi za 3. To na dopustu za pošto skrbi. Ti rože zaliva preberska stvari, to ti posodi jajček ali pa. Vse si ga vrnil, ko ga ni bilo doma. Lepo je biti sonce, saj nič ne boli. Prijazen je pozdrav, in čačajo se stvari. Lepo je biti sosed, lepo je biti ti. Ko si težava, da si pravi ti. Lepo je biti sosed, to sploh ni greh. Imejmo se radi skoz sonce in sneg. Lepo je biti sosed, to sploh ni greh. Imejmo se radi skoz sonce in sneg. Lepo je biti sosed. Lepo je biti sosed. Tja, ne vem, kaj naj naredim. Nimam ne Miklavža, ne partla, pa tudi Sneguljčice še ne. Ivo, te prosim, ne? Ivo Sneguljčica. Jezus, Beno, no, za Miklavža. Kdo pa je bil partner lani? Ja, kdo? Jaz. Samo kdo bo Sneguljčica? Jaz pa eno poznam. Kaj praviš? Joj, Žuža, no, prosim te. Kaj? Pa ti imaš delo s vsemi temi tvojimi paketi. A ne, to bi lahko jaz tam tudi prodajala, ljudje bojo razneženi. Daj, no. Sneguljčica je imela 20 kil pa 20 let manj kot ti.
Pa še zastonj je dajala. Kaj pa, če si dam mojo poročno obleko, gor pa bom mlajša izgledala? Če si daš svojo poročno obleko gor, boš kot prvo omedlela, ker ne boš mogla dihati. Ja, jaz te ne prepoznam več, Beno. Priganja, kar se da. Angelce priganja, ne, angelce, kaj ti jaz vem. Ivan, hitro! Mi ne imamo časa, on pa govori o svoji Riti. Kakšni riti, obriti se moram. Ne boj se, lep si. Ivan, če ne pohiteli, ne ulovili avion. Silvika, ne delaj panike, no ti boš še vzletel, niti pa že drviš na letališče. Se lahko obrijem do konca. Kaj bi rada, da se porežem? Zvoni. O, Zanja. Ja, No, a pri vami je že Miklavž? ja, dedek Mraz. Ivan, To je ta tvoj. kaj treba? Ponesel sem paket. Mogoče od ta pravega Miklavža. Ne, to nem. Od Miklavža. To bundaš. Bundaš? To on, ko prodaja bunde? Ne, moj pes. Bil na kremacijo. Pesa sicer ne maram preveč, ampak vseeno, iskrene čestitke. Adijo. Ampak počakajte, gospa, podpisati je treba. Hvala lepa. Bundaško. Bundaš, tebi našli pravo mesto. Pojštro, lepo mehko. Tole, da bo grizlo. Ivan! Silvika, kaj pa je to? Kotiček za bundaša. Bonda še pri... Ja, pa bo kar tu. Jo, Igan, Ja, dokdaj pa? zavedno. Kako? Zavedno? Silvika, ja, zdaj dnevna zgleda kot krematorij. Kam dam? Na balkon. Na balkon. Ja, kam pa? Nem, zmrznil. Kaj bo zmrznil? Sem imel kožuk za bundo, a ni bil za to bundaš. Hitimo, Ivan. Takoj bom. Testamente imaš. Dokumente. Zakaj le? Ti vozilo. Ja, spet. Ja, kje imam vozniško? Ivan, nem biksaj ga. Dvakrat na leto pride moj nečak k nam in že takrat je problem. Silvika, pomiri se, ne delaj panike. No, sej mogoče je v avtu. Ti imaš dokumente? Ja, Ivan. Ja, pa avionsko. Nem letimo mi, leti Tibor. Ja, Tibor, ja, kdo pa? No, pohiti. No, Zanja. 3 pakete. Ja, še 3. V redu, adijo. Vse sem prodala, glej, omara je prazna. Čakaj malo. Kako to misliš? Grozno. Ja, kje so pa moje stvari? Kere tvoje stvari? Ja, naprimer, zbirka zajčjih tačk. Tiste tace so bile tvoje? Žuža, jaz te bom vbil. Kaj si z njimi naredila? Dala sem jih v drugi paket, ki se imenuje paket številka 2 Božično veselje. Čakaj malo. Kaj pa točno vse vsebuje drugi paket, ki se imenuje paket številka 2 Božično veselje? Dišeče svečke, lubrikantski del in zajče tačke. Joj, Tista cena 19,99. super. Zdaj pa lepo, prijazno vzemi ven moje zajčje tačke, pa notri daj nekaj drugega. Ne bo šlo, Beno, vse sem že prodala.
Žužo! Dobiš svoj delež, no, 10 evrov. 10 evrov. 10 evrov za zbirko zajčjih tačk, ker sem zbiral 15 let. Vsaki zajčji tački je njena zgodba. Tako v vsakem mojem nagačenem ljubčki. Vsaki zajčji tački je del mojega življenja. Ti si mojo mladost zavila v akcijske pakete, pa mi uničila življenje. Daj mir, no, vse niso bile tvoje tace. Da, tu imaš pivo, Kot ti patriota ni bilo. vse je lepo grenko, pa lepo hladno je. Spi ga, pa se malo pomiri, a? Ti bi še svojo mamo prodala. Pozabi, Beno, takega veselja ti pa ne bom naredila. Dobro. Ja, izpljuni to! Izpljuni. Takoj, ko je? Beno, veš, imam problem. Dobro, no, kaj je? Bi ti zapeljal Silviko na Dunajsko letališče. Njen nečak Tibor prileti iz Madžarske. Zakaj pa ti ne pelješ? Ja, zakaj? Ja, le, ne najdem vozniškega dokumenta. Pa naj samo gre, saj zna voziti. To ni vožnja, to je vlak smrti. Bi šel? Ne, Ivo. Jaz nimam časa, moram nazaj v lovsko kočo. Jo, imamo prireditev za otroke z Miklavžem. Juj, saj res. Ti igraš Miklavža. Ja, Ivan, ti zrihtaj, jaz čakam v avtu, ja? ja. Žuža, kaj bi ti bila tako dobra, pa bi se malo žrtvovala. Bi, Ivo, res bi, samo imam toliko dela. Ej, poslušaj, kaj še imate kaj tistih stvari, ki sta jih od mene kupila? Ja, imava, ja, pa poslušaj, če v 10 minutah najdemo nekoga, ki bo zapeljal Silviko, potem ti dam vse, kar sem kdajkoli kupil od tebe, pa še v Miklavža se preoblečem. Samo moment. Halo, Venesika. Si za eno gostolovščino? Ne mislim v lovski koči, no, pusti zdaj to, ja. Poslušaj, zrihtal sem te izlet na Dunaj za 2 osebe. Ja, na letališče, ja, kam pa. Ja, Silvika gre s tabo, ja. Ja, Špehova, ja. Ti boš pa vozila. Malenkost, ja. Ja, no, mogoče enkrat. Ja, no, ajde, zdravo. Tak, to je rešeno. Benči, ti si pa res prijatelj. Ja, hvala lepa. Ja, no, zdaj ti ga dam. Samo brado si še nadeni, pa Ja. marš v kočo. Ključ od stanovanja ti pa vzemi, kar moreš, pa saj veš, kaj vse je tvoje, pa kje je. Ja. Kaj bi zdaj lahko končno šla? Ja! Benč, si me prestrašil. Se se v sekundi postaral. Ja. Adijo, Žuža. Adijo, No, pa je adijo. rešen. No, pa pojdimo. Ja. Še bomo prodajali. Beno! Ne straši preveč otrok, pa mamic ne šlataj. Ej, kaki pa si? Ni te poslušal. Šlata si? Vedla sem, vedla. Je prišel k meni en fantek, pa me je in Mendija se res samo vprašal, Miklavž, kaj mi daš? Ja in? Ja, in je skočil pred njega in zavpil, eno figo boš dobil, zato ker nisi povedal pesmice Bizgec. In kdo te je pretepal? Otroci, več jih je bilo. Ja. So prišli nanga z bejzbol palico. In moj najboljši prijatelj jim je pri tem še pomagal. Ja, kdo pa jim je potem vzel palico iz rok? Ja, dobro, na konci.
Če nisem mogel iz kostuma. Bogi, bogi, čakaj, nekaj ti bom dala na to. Ti še vedno v ta kostum. Zelo erotično. Pasivnosti. Pasivnost ko mojo Ivočko. Dobro, grem jaz zdaj. Žuža, kje imaš ključ? Tam je. Pa si našla stvari? Ej, še dobro, da si vprašal. Nič nimata. Kaj so nas oropali? Ne. Nobene stvari, ki si od mene kupil, nisem našla v stanovanju. Ne mogoče. Samo na balkonu sem našla antialergijski vzglavnik pa gumijasti obrož za stiskanje. Tam imaš 50 evrov. Pa da se razumeva, Ivo, to je več, kot si ti plačal za to, ne? Kaj pa je, Žuža, s tisto skrinjico, ki je bila na vzglavniku? Skrinjico sem tam pustila, samo tisto, kar je bilo noter, sem pa ven vrgla. Kaj, kako si vrgla? Kaj si vrgla ven? Ja, ne vem, kaj je bilo, neki prah, neka umazanija. Kaj me tako gledaš? To je bil bundaš. Ko boš pes? Bolj njegov pepel. Danes so ga prinesli. O Jezus, kaj si mi kaže doma? Ja, ziher. Z Dunaja že ne. Ja, pa moramo najti neki pepel, pa ga dajmo noter. Ja, kje boš te zdaj dobila, pepel? Pravkar sem dobil sporočilo, da je snežni metež na Dunajskem letališču in Silvika takoj prihaja domov. Ok, tako bomo naredili. Če je še ni doma, je enostavno. Če pa je, Ivo, moraš to skrinjico neopazno sem prenesti. Ja, kako neopazno. Čez balkon je boš dal. Grem jaz zdaj. Oj! Silvika! Kaj delaš? Ivan, kaj dela Tom? Kaj le? Jaz tebe sprašujem, kaj ti delaš tam? Jaz mislila, da ti tu. Da kako si lahko mislila, da sem jaz tam, če sem pa tu? Ja, jaz nem vedela, da ti tam. Jaz mislila, da ta tu ti. Kdo je zdaj ta tam? Igen, kdo ti tu? Borko, iz tretjega štuka. Ja, in kaj delate tu? Ja, Miklavž, sem pa darila nosim. In zakaj se niste nič upirali, ko vas je Silvika... Jaz sem mislil, da hoče to za darilo med. Kako mislite? Vse ženske vas tako servisirajo. Ne vse. Razen Vanessa. Ko smo že pri Vanesi, grem pa do nje, ko je Parkelj šel gret. Boga se paste, pa ne dražite psov. Madonna. Joj, Žuža, zdaj pa prosim te, nehaj s temi akcijskimi paketi, drugače se ne bo dobro končalo. Sinor, zdaj ne neham. Ne, še več robe sem naročila. Do Božiča bomo vse to še enkrat ponovili. Sleči se. Zakaj? Ker moraš po robo v skladišče, če bo šel taki, bodo policijo klicali. Ne. Jaz več nikomor ne grem. Za danes je bilo dovolj vsega. Ja, kaj pa na jaz zdaj? Ja, lepo idi na balkon pa počakaj, da ti Ivo da tisto skrinjico. Po robu bo pa že šla Vanessa, ko pride nazaj. Grem stuširat. Igen. Seveda se greš tuširat, da se po onega vila.
Zelo. Ne, samo tikal je. Dobro. Ja, dokot se je pa dotikal. Do kolenki. Dobro, dobro. Ja, iz katere smeri? Od spodaj. Dobro, dobro. Zelo. Silvika, poslušaj. Kje so stvari, ki sem jih kupil od druže? Zavila udarila, veš, kako veliko familijo imamo. Zakaj vpraša? Ja, veš, žuža bi jih rada odkupila nazaj, pa boš morala odviti ta dan. Ivo, ne izzivaj. Jaz zavila vse udarila, ne bom zdaj odvijala. Zvoni. Ja, halo? Ja. Kaj? Kje da si? Kako zmrzuješ? Kje si nam? Ja, zdrži še malo. Adio, adio, ja, pridem, ja, ja. Kdo to bil? Jo, presenečenje od Miklavža. Miklavž. Ja, idi pa se stožeraj. No. Baba. Beno, s česa naj naredim pepel? A kaj ti jaz vem? Misliš, da bo opazila, če bo iz papirja? Ja, seveda bo opazila. Joj, pa kaj ti ne veš, kakšni pepel je v žari? Ja, to je taki debeli, sivi prah. Lahko bi zažgala gos, ki sem jo kupila za božično večerjo. Ja, kako jo bo zažgala? Ja, v pečici, ne? Joj, žuža, pa kaj ti malo, mislim, hecna. Pa veš, pri kakšni visoki temperaturi se vrši ta kreminizacija. Bundašo so upepelili, ne ga pa grilali. Ja, in kaj naj zdaj? Ja, tipično ti. Najprej narediš problem, pol pa rečeš, in kaj zdaj? Ja, kak si ti nesposoben. Jaz nesposoben. Veš, kaj ti zdaj jaz povem? Če bi se vse to v tebi zgodilo, kaj se je mene, bi že Mirat prisilni jopič na sebi. In kaj se ti je tako strašnega zgodilo? Kaj se mi je tako strašnega zgodilo? Ostal sem brez zbirke mojih zajčjih tac. Ja, kako dolgo mi bo še naprej metal te zajčje tace? Ostal sem brez zbirke mojih zajčjih tac, zato ker si jih ti prodala v drugem paketi, imenovanem paket številka 2 božično veselje. Pot se mogli igrati parkla eni bandi smrkavcev, ko so me na koncu nasekali. Pol se je pa še moj najboljši prijatelj veselo zabaval ob tem in še ostal sem brez moje zbirke zajčjih tac. Okej, bogi, Beno. Idi pod tuš, pa popej svoj zoken, pa ga daj na okensko polico in Miklavž te bo ziher nagradil, ker si danes tak trpel. Veš kaj, če bi me Miklavž mogel nagraditi za vse, kar sem danes pretrpel, bi mogel vse moje zokne k okni znositi, pa jih bi še vseeno bilo premalo. Mater sem se zdaj razpisal. Ti, Beno, si pa seksi, veš, ko se tako razburjaš. Daj, Žuža, prosim, da nekaj. Ti, Beno, kaj pa, če bi se jaz vseeno oblekla v Sneguljčica? Žuža, kaj ti to meni resno? Čakaj. Ne zdaj. Kdo je? Halo, Ivo. Ivo, jaz sem tega Ivo danes bil. Silvika išče žaro. Žaro? Čakaj, Ivo, podi pod tuš, Ivo ta zrihtam, čez 5 minut sem tvoja. Ivo, kaj imaš še vedno v kleti tisto varilno napravo, kaj je, avtogen? Super, čez 5 minut se dobiva doli. Servus. Hej. Silvika.
nekaj smrdi. Ja, ti tudi vohaš, ne? Ojgan. To ni pri nas. Smrdo, zažgan meso. Ja, tako je to v blokih pred prazniki. Pri enem sosedu smrdi, pa vsi vohajo. Ivan, kaj ti tu delal? Jaz prišel po bundaša. Bundaš, zakaj je on tu? Ja, zakaj le ga prinesel pokazati? Ne, Silvika, ne, no. Joj! Bundaš smrdo. To se ti samo zdi, Silvika. To ne bundaš. Kdo bi pa lahko to bil? Oba, stoj! Čakaj malo! Ivo, Žuža! Kje je moja veverica? Gre pluft na balkon. Silvika, kaj je? No, pomiri se, no. Vse se bo izgladilo. Silvika, prosim. Silvika, res mi je neprijetno, oprosti, Silvika. Probaj na to gledati z pozitivne strani. Glej, tvoj bundaš, on je zdaj dejansko vse povsod. Ja, jaz se tudi rad tekal vse povsod. Dobro, Žuža, prosim, da zdaj mi pa razloži. Kak ti to pereš? To je bundaš. Kdo? Silvika, naš bundaš. Bundaško moj. No, Adesso non solo lanciarmi una clienta, io salgo per me. Za podrast pa skrbijo veverice, katere so pri nas precej pogoste. Per adesso non solo lanciarmi